Naša ljube Slovenija. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Dobrodošli na Ljubljana TV v oddaji o nepremičninah. Danes imamo zelo zanimivo temo in sicer, zakaj kot kupec in prodajalec sodelovati z nepremičninsko agencijo in se odločiti za prodajo oziroma nakup nepremičnine preko agencije. Z vami imate Koren iz nepremičninske agencije RCN in Tomas iz GZS-ja, predstavnik v bistvu tudi sekcije nepremičnin za nepremičninsko posredovanje. Živjo. Zdravljeni. Vedno ta tema bo taka, zelo vroča je vedno, ko se pogovarjam tudi s kolegi oziroma tudi ko se strankami, ampak ko enkrat z nekom lahko preživiš malo več časa, z neko potencijalno stranko oziroma pač kolego, ko lahko malo na obširen način poveš, zakaj delate z agencijo, pa zakaj ne, na koncu je vedno, vsaj po mojih izkušnjah, rezultat tak, da se pač človek odloči in dela z agencijo oziroma z agentom. Ker so prednosti in te prednosti bo danes obdelala. Yes. Za prodajalca, jaz predlagam, da se najprej fokusirava na prodajalca. Zakaj bi se nekdo, ki se danes odloča za prodajo svoje nepremičnine, recimo za stanovanje v Šiški, v Ljubljani, zakaj bi se odločil prodajati z nama, oziroma z enim od njim z agencijo, namesto da bi šel pa dal zaseben oglas? Zdaj bomo tako rekel, vemo, da nepremičnina to je eden največjih poslov enega posameznika v življenju. Ne? In tukaj, če pride tukaj do napake, so posledice lahko zelo hude. Mi, tako smo že rekli, mi Slovenci znamo vse, znamo avto popraviti, znamo nepremičnino prodati, znamo vse, ampak glede na to, da v določenih primerih to je res, da je to enostavno prodati nepremičnino, vse imamo notarje, imamo te, ki delajo pogodbe, ampak glede na vse situacije, ki se tukaj spremembe zakonodaje, ki se pojavlja v zadnjem času, tudi samo nepremičnino ni tako enostavno prodati. Ne? Ja. Tukaj moramo vedeti, da glavnina nakupov gre s kreditiranjem. To se pravi, da kupci jemljajo kredite. Banke so zelo zaostrile pogoje pridobitve kredita, saj kar se tiče pravnega in dejanskega stanja nepremičnine. Ne? Ja, ja. Mi moramo vedeti, da mora danes vsaka nepremičnina imeti uporabno dovoljenje, ki ga je treba preskriti. Mora imeti energetsko izkaznico. Ne? Tako. In že tukaj pri pridobivanju te dokumentacije lahko mi prek agencije, ki ves čas to dela, veliko hitreje dobimo in pa ceneje. In ceneje. Pa tudi, kar sva rekla, če so krediti, zelo veliko se lahko zgodi, oziroma vse zgodi, ko sem slišal od strank, da se napačne roke določi. Ker se dogovori za neko prodajo, pa se reče, ja, kupnina čez 3 tedne ali pa čez 2 tedna in potem se naknadno ugotovi, da nimajo še vseh dokumentov, ker banka noče dati kredita brez uporabnega dovoljenja. In potem, zdaj, če gre za eno, če imaš kot prodajalec oziroma pač in kot kupec, če je ta transakcija, da imajo ljudje noter srečo, da se lahko ta rok enostavno podaljša, ni take težave. Težava pa je, če je ta nakup oziroma prodaja te nepremičnine vezana na kakšno drugo. In ne moreš podaljšati, ker se moraš iz recimo kakšne druge nepremičnine izseliti. Ali pa ne moreš podaljšati, da bi podaljšal rok, ker se moraš iz te nepremičnine, ki si jo ti prodal, izseliti, ker te že čaka kupec, ki te že čakajo naprej, da se usilijo noter. Ne? In je tukaj v bistvu lahko taka napaka oziroma pač zadeva, ki se zgodi, ki mi kot agente na to pač imamo skozi v mislih, ker le delamo to vsak dan in delaš pogodbe in veš, da se pač roki v nepremičninah so doskrat, raj kakšen mesec delamo daljši rok, pokor pa, da bi nekaj delali čist na demo čim hitrej, pa sej bo, ker pač doskrat se zalomi, pa ne s to, ker bi pač karkoli narobe naredili, ampak ker enostavno zraven toliko ljudi notor upletenih, toliko nekih dokumentov, ki jih rabeš, ker pa če daš neko poizvedbo na upravno enoto, tam je 2 tedna takole, ne? Sposti, ko so taki ukrepi, ki še malo bolj počas, oziroma malo teženo delo, ja, je zelo problematično. In sploh pri vezanih poslov je to nujno potrebno, da je ena tretja oseba, ki bdi nad vsemu temu in to, kar je. Sigurno. Mislim, da so te posli najbolj zahtev, pač od teh, recimo, stanovanjskih transakcij, pustimo zdaj kakšne, ne vem, večje posle, hotele pa take zdaj, ampak
pri teh stanovanjskih transakcijah lih ta vezan posel je najbolj zahteven. In kaj je tukaj treba biti najbolj pozoren? Časovne roke. Časovne roke, tako, ne. Tako. Tudi na zneske, ne? Pa usklejevanje. Usklejevanje, no, tako. Zdaj, tudi druga stvar je to, tudi pri samih transakcijah, teh transakcijah finančnih, ne, je tukaj dostkrat agencija pomaga in s fiducialnimi računi in to, ne, da se to lahko spelje. Ne, da se to, da denar kar nakaže, potem pa kdo bo to odgovarjal za ta denar. Tukaj se tudi varnost samega posla poveča. Poveča, tako. Se to poveča, potem imamo, na primer, definitivno agencija je dobra, tudi na koncu, ko se delajo razne primopredaje, da se strokovno tudi vse popišejo števci, vsem tem delu. No? Vsem tem delu, ne? Pa pri prodajalcih, ko se reka, da najprej pogleda, zakaj bolj za prodajalca, fajn, tudi veliko časa lahko prišparaš, ker ljudje ne vidijo, koliko klicov recimo dobiš za neko nepremičnino. Preden se sploh dogovoriš za ogled, preden sploh prvič kličeš prodajalca, a pač imamo lahko takrat ogled. Koliko je tistih mailov, koliko je nekih mogoče nesramnih ponudb, nizkih ponudb, nekih vprašanj, okay, pač na katere treba odgovoriti, pa kot kupca, ko dobim na telefon, ga razumem, da me se to sprašuje, ampak kakšen prodajalc, ki je pa zelo zaseden, bil pa zelo sfrustriran lahko zaradi tega, ker ima pač naporna služba in vzraven še neke telefonske klice, maile, na katere moraš se javljati, se pač odzvati. In je tudi tukaj nek prihranek časa, ki pač, tako kot so v prejšnjih oddajah tudi ugotovila, pač ljudje, ki danes pač veliko delajo, imajo dobre plače, ki pač lahko kupujejo nepremičnine, ki jim investirajo ali pa pač imajo velike in se pač zdaj mogoče v tem obdobju selijo iz manjših na večjih, lih, kar delajo tudi doma. Taki ljudje imajo zelo, zelo velikrat malo časa in ta čas pač ga tudi v bistvu agencijo, če delaš z agencijo, ti podarimo čas, ne. Pa tudi agencije imajo vpogled in pa izkušnje, kakšne so dejansko realne cene na trgu. Veste, ljudje, ki sami prodajo, imajo osnovno ceno, jo vidijo iz oglasov na internetu. Ja. Ti oglasi, nekaj moramo vedeti, da vse nepremičnine, ki se prodajo na internetu, spoh tiste delke, pol leta ali pa nekaj tazga, da so to nerealne cene. Ja. In kaj ljudje delajo? Pogledati so ceno, ja, lej, pa tok se prodaja, jaz bom dal še ne 5-10% gor to, kar bom mogel spustiti. In avtomatsko cene rastejo in ljudje imajo napačna, kaj dejansko se dogaja na trgu. Tudi nepremičninske agencije imajo dostop do poslov, ki so bili upravljeni v zadnjem obdobju oziroma v zadnjih letih. Ja, in se točno ve, koliko je na tem področju, na tem bloku je prodano. Tako da se ima tudi en občutek, dejansko pravilno ceno postaviti, kaj imaš skršen, bo lahko tudi proda prepocen zaradi tega, ne? Ja. Ker sam prodaja. Vse ne ve, koliko bi lahko iztržil. A ne? Nepravilno postavljena cena je lahko v bistvu nevarna iz obeh vidikov, tako, ja. Da jo postaviš previsoko, potem ker enostavno ni kupca in potem tisti, ki pridejo po mesecu dveh, se kakšen pogum, pa pokliče, pa pride na ogled in tak bo dal sigurno nizko ponudbo, ker če se že pol leta prodaja ali pa 4 mesece, ve, da je ta cena previsoka in se ne bo upal kupiti za približno tisto ceno, ker ve, da je to preveč. Torej ne bo on tist, ki bo preveč plačal. Prodajalec bo mislil, on končno je prišel. Končno je prišel, ja, moram prodati, ker je mogoče že imel ugledano naslednjo premičnino, ali pa že kakšno podpiso, ko se prej rekla, ima vezan posel in more to prodati in edin kupec, ki je prišel, sicer je malo nižja ponudba, ki je upal, oziroma lahko je še pod tržno ceno, ampak proda, ker je edini resen. Pa je pa tudi druga nevarnost, da daš prenizko ceno. In potem imaš takoj kličejo, imaš oglede in ti takoj na ogledu en reče, jaz bi to kupil, hočem kupiti, ma ne vem, zraven že ne vem, par tisoč evrov are. In kakšni prodajalci mu pa tudi prodajo. Ampak ne ve, da bi lahko, če bi delal z agencijo, tudi v agenciji se zgodi, da je cena pač zelo realno postavljena in je zaradi tega veliko kupcev, lahko da je pa kdaj z namenom postavljena tudi malenkost nižje, da je veliko več vpraševanja in se potem na ogledih, oziroma pač potem po ogledih, se cena zviša. Ampak mi kot agentje to smo doživeli, oziroma pač to že smo bili v tem procesu not vpeti in vemo, kako to voditi, da bo potem najbolj za prodajalca. Moraš biti koordinator. Moraš biti koordinator in moraš pač ta posel, recimo
mini dražbica, ki seveda pač ni uradna, ampak recimo, pač, če imaš 3-4 ljudi, ki so zelo zainteresirani, vsak dan neko ponudbo pa se malo zviša, pa ta malo zviša, pa ta malo zviša. Ampak to moraš kot agent voditi ta posel, da potem priješ do tiste najvišje možne cene. In si lahko začel z nizko ceno, lahko tudi z prenizko ceno, kot je na trg, ker si pač hotel prej prodati, ker mogoče te je kakšen prodajalec klical že malo prepozen, ker se mu je že modil, pa rekel, lej Matej, jaz imam tukaj čez en mesec, moram se izseliti, nisem še dobil kupca, ali mi lahko kaj narediva, kako bo naredila. Takrat ena od teh taktik je tudi, da damo nižjo ceno, pa potem dobimo ponudbe, na koncu cene še daj celo boljše, kot je imel on do takrat najboljšo ponudbo, pa mu je bila, so pač lahko više. Ne? No in če kot gledamo tudi pri kupcih, ne, veliko kupca danes že želi imeti agenta, zato da bo varno, da bodo vse dokumente, dobo takšne, kot potrebuje zakrit in pa da bo varno kupil. Mi smo pa gledamo zdaj en tak primer, ne, ki se je pa nekdo izognil in je šel direkt do kupca, ker je dobil podatek. In jaz vem, da je zadevo preplačal saj 17 000 evrov več, kot bi lahko dobil, a ne? Vse hvala Bogu, ne, prodajalci bo zadovoljen, ker je raven posledica izbira agencij, se prodajalci bo plačal vsako zadevo, ker tako, tako je z naročnikom imaš pogodbo, a ne? Poplačal, ampak on je vesel, ker je dobil takšno ceno, ker on se je izognil in je prav hitro hotel narest, v resnici po drugi strani pa lahko on je bil pripravljen za veliko nižjo ceno prodati, kot je pa to bilo. Ne. Take ne, mislim, neumnosti bi rekel, ne, ker mi se kako bi šparala, ne. Čeprav ne bi bilo treba spok kupcu nič plačati, bi vse prodajalec plačal. Ampak on je, prvič, pravna varnost je bila takšna, da nakazovanje denarja je šlo kar na račune, brez vseh pogod teh za dve. In... to ima še eno dobro zgodbo, ja. Tukaj se bomo zdaj šli še malo na oglase, v naslednjem delu bova pa pogledala še, zakaj je za kupce dobro, da grejo preko agencije. Se vidimo po glasih. Slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I don't mind selling out or playing cover song. Just as long as friends and family sing along. And I don't need more money or faster car, nah. Don't need a magazine to call me a superstar, nah. Gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone. Well, I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor anymore, anymore. Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v Nepremičnina. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel?
Pozdravljeni v popoldanskem delu novičk na TV Ljubljana. Prvo bomo govorili o mestnih pticah. In sicer Gašper Kranjc je avtor risomana Mestne ptice in pravi, da Slovence vidi kot hobite. Pravi, da se radi veselimo, spreminjamo pa se počasi. V Sloveniji se kultura branja stripov razvija, a slovenski avtorski risomani so še vedno redke ptice. Korošec Gašper Kranjc je v svojem prvem samostojnem delu postavil spomenik Ljubljani, mestu, ki se mu zdi najlepše in najbolj iskreno v odtenkih sive, pa mogoče tudi bele danes. Mestne ptice so prva Kranjčeva knjiga, kjer oboje, risbo in besedilo prispeva sam, ter druga slovenska izdaja v katalogu založba Viga Vage knjige. Posamezne risbe iz risomana pa je avtor že poleti predstavil na razstavi v Vodnikovi domačiji. Iskreno priporočamo, da mogoče komu za darilo leto skupite tole, tale zanimiv stripoman ali risoman, kakor mu pravi sam avtor. Upam, druga novica pa je Kiblix. Upam, da Kiblix s spletnimi dogodki, kot tudi druge kulturne, umetniške ter znanstvene institucije po državi prispevamo k temu, da splet znova ovsebinimo s kulturo, umetnostjo, znanostjo in izobraževanjem. Tako pravi eden izmed kuratorjev festivala Kiblix, festival umetnosti in tehnologije, znanosti in znanosti Kiblix pa je leta 2002 zagnalo Mariborsko kulturno izobraževalno društvo KID Kibla. Tokrat bo izveden v hibridni obliki, ob tem se bo v nasprotju številnimi prejšnjimi leti, ko je šlo za nekajdnevno dogajanje, tokratni festival se bo zavlekal še globoko v februar 2021. Sklenil pa se bo, če bo dopuščalo epidemiološko stanje z razstavo v razstavišču Kibla Portal, a o tem pa lahko več preberete na internetni strani 2020.kiblix.org. Tako, zdaj pa se vrnimo k popoldanskem programu. Dobrodošli nazaj v oddaji o nepremičninah. V tej oddaji sva z mojim gostom že obdelala, zakaj je najboljš iti prodajati nepremičnino z nepremičninsko agencijo. Zdaj se pa osredotočava še, zakaj je tudi za kupce fajn, da se odločijo za sodelovanje z agentom. Tomas, kaj misliš tista glavna točka, zakaj bi se kupec odločil, da kupi stanovanje preko oziroma z agencijo? Vete, že prej sem omenil, da je to življenjska investicija. Ne? In tam gledati na 1% ali pa karkoli je neumnost, ne? Ker se lahko narediš večjo zgubo, kot pa dobiček. Ne? In nekaj moramo vedeti, da raven za kupce je ta pravna varnost in dejansko stanje nepremičnine pomembno. Ker danes, ko ti greš kupiti nepremičnino največkrat s kreditom, potem banka zahteva nenormalno veliko dokumentov, na osnovi katerih ona da kredita. Ne? Zdaj, pridobiti dokumente. Sami prodajalci so nevešči, bom rekel, rabijo nekega strokovnjaka, ki jim pomaga to narediti. Ne? Sam pregled pravnega stanja, kaj, kako, sam, to jaz pravim, da sami, ki smo, je težko to narediti, če nimaš izkušenj. Kot agencija imamo vzvode, kje se pridobi uporabna dovoljenja, kje se, kot sem že rekel, energetske izkaznice, da ima nepremičnina. Se pravi, da je sama tudi pravno, kako speljati samo financiranje te nepremičnine. Ko daš aro, a aro kar daš nekam in čakaš, prodajalcu, ali to, ne. Pa upaš, da bo vse ok, brez ali daš agenciji. Ne? Ene osnovne tiste pogodbe. Ne? Ja, danes kaj je? Damo aro na fiduciarni račun, dokler se ne naredi pogodba, končna pogodba, ko je pogodba je zavezujoča. Prej ni ne zavezuje, kdo bo koga tožil. A se vse to je, sej, če teče ta postopek gladko, rečemo, v 90-ih primerih teče gladko. V 10% pa to ne. To se pravi, kaj če sem jaz tisti deseti, kjer se bo to zakompliciral? Pritok denarja. Pritok denarja. A ne, to, gledajte, jaz odsvetujem, izbrati dobro agencijo, vse so dobre agencije, vse glas, dober glas gre okrog in se ve, katere agencije delajo tako, kaj je potrebno. Izbrati tako agencijo, ne gledati na tisti procent, ki ga moraš nekje dati, če nekoga izberžeti strokovno to naredi. Tako. Na koncu, če kupec gleda stanovanje na spletu in vidi, da ga prodaja agencija, lahko veš, da ko bo šel potem kot kupec tega stanovanja na banko, da boš lahko poklical eno osebo, torej agenta, da ti bo dostavil vse dokumente, da bo banka rekla, ja, to stanovanje je ok,
lahko ga kreditiramo. Ker če boš ti tistem trenutku klical prodajalca, imel že pogodbo po možnosti podpisano, ampak ti bo manjkal nek dokument, prodajalec po en stran bo motiviran, da ti pomaga, ampak vprašanje je, če ti bo znal pomagati, če ti bo znal tako hitro pomagati, če bo vedel na koga se obrn, da bo dobil vse te dokumente. Po drugi strani pa, tako kot sem prej rekla, tudi že pri najemu v prejšnji oddaji, da tisti, ki te hočejo malo okoli prinesti ponad, delajo brez agencij, ker pač v agenciji pač ga vidimo oziroma pač poskrbimo, da se to ne zgodi. In kakšen bi mogoče že začel špekulirati prodajalec, pa mogoče pač, če kupec ne kup, mu ostane ara, pa bo še enkrat prodal. 10% zaslužil jih kar, zato ker pač je pač bil kupec, ni imel vse dokumentov in mu pač banka ni odobrila nekega kredita. Ne? Če v pogodbo, v prodajno pogodbo to ne napišeš, da more prodajalec to pridobiti, ali pa da tega pač že pridobiš prej. A ga boš otožati? Ja, ne. A boš zmagal? Ja, ne. Jaz se je pa pojavil kar nekaj primerov, ko so tako šli kupci do prodajalcev, potem je bila banka seveda zahtevala celko dokumentov, oni so že cenilca poslali vse te zadeve, se je banka še vedno ni odobrila, vmes je pa prodajalec dobil enega kupca in je njemu prodal. In je prodal naprej, tako. Ker je recimo rab brez kredita, prišel z gotovino, tudi če je biti slučero manj. A ne. Ja, in to je, ko jaz posredujem pri prodaji nekega stvara, pa me kupci kličejo. Pa rečejo, a je kakšna razlika, ali plačam s kreditom, ali pa pač, ali imam kredit, sredstva z banko zraven, ali imam svoj denar. In zdaj, če se res prodajalcu ful ne mudi, ponad ni nobene razlike. Ker itak čas, itak traja, da narediš pogodbo, da gre pogodba na davčno, da dobiš štempel iz davčne, da gre se overiti. Itak traja mesec, da se to zrihta. V tem času se banke tudi toliko obrne, da dobiš ti odobren kredit. In torej, če narediš najprej rezervacijo, se da denar na fiduciarni račun agencije, počaka tam, varno, in potem delaš pogodbo in šele potem se plačuje ta denar tudi prodajalcu. In če je postopek tako speljan, kakor mora biti, potem ni razlike, ali je gotovina, ali je kredit. Tako. Če pa ja, delaš na ta način, da že ti začneš vse dokumente pridobivati, ne podpišeš pa prodajne pogodbe, recimo, ker si jo ne upaš, ker ne veš, da boš dobil kredit, ker nočeš, da denarja prodajalcu, ker ti ga na koncu ti noče ga vrniti, ga boš mogel tožiti. Pa kot kupec, v bistvu imaš edino varianto, da se ti ta denar, ki ga imaš, ne v gotovini, ampak iz banke, da je enako vreden, kot v gotovini, oziroma pač ne iz kredita, ampak iz vlastnih sredstev, da je enako vreden, je, če greš preko agencije. Ker drugače imaš lahko problem. Pa še nekaj, komunikacija, agent in banka, veliko boljš poteka, kot pa sam kupac ali pa prodajalec pa banka. Zaradi tega, ker agent točno ve, kaj zahteva banka, pa kako in kaj. Kako banka razmišlja. In dost, kar se tudi tako zgodi, banki, ki z določenimi agencijami veliko delajo, ne zahtevajo osnutka pogodbe, ampak zahtevajo samo en dokument, kaj so se zmenili osnovno. Tako. Ker če greš pa ti kot fizična oseba, mislim, brez agencije, brez agenta, potem pa banki zahtevajo osnutke pogodbe, vse to. In ti narediš, tep naredi neki notar ali pa odvetnik osnutek pogodbe, ki ti ga računa, na koncu pa banka prav ne boš dobil kredita. Ne? To so tukaj riziki, ki so, tako da to je. Predvsem pa jaz vedno vsem kupcem svetujem, da preden začnejo iskati, oziroma ko začnejo resno iskati, da grejo tudi na banko se pozanimati o svoji kreditni sposobnosti, koliko denarja sploh lahko dobijo, da banka preveri njih kot komitente, koliko bodo dobili denar, pa kaj morajo prinesti, da dokažejo, koliko si lahko sploh privoščijo. Ker, ok, pač nekdo ima plačo, pa delajo na javni upravi, pa bo dobil pač na banki takoj vse zelene luči. Nekdo pa pač nima tega, je delal v nekem privat podjetju, ki je mogoče manjše ali pa SP. In tak kupec more že začeti, ko začne iskati, tudi se na banki pogovarjati. Da potem banka, ko kupec najde nepremičnino, samo še preveri nepremičnino, ne pa tudi komitenta tako. Kot njega. Se to je raven najbolj pomemben pri agenciji, da dejansko, če prije do pravne napake na strani prodajalca, ne, potem se to lahko rešuje in tudi prodajalec plača te stroške. A ne? Vkolikor je pa to sta dva osebna, pa pač prodajalec je zamočil, on pa plača vse tiste stroške, ki jih je žimil pri tem iskanju kredita pa te zadeve. Ja. To so, veliko stvari je, kjer so
Tako, in tudi potem sama primopredaja, vse to, da bedi nekdo nad temo, nad plačilom, ja. nad kdaj bo posest nastala strani kupca, tako rečeno, ne? Da se bo prenesel vse energente, ki so vse dobavitelje. Ne? Ja, tu, tam je vedno, tu za vse poskrbijo agencije. Ne? Tukaj pa izmedno problemi rate. Tam je vedno tiste energente prenašati, kada bi delal še enkrat kreditno pogodbo. Najbolj problem rata takrat, ko zgine, ko prodajalc proda, se odseli in kje boš zdaj tega prodajalca dobil. Tako, potem je tako. To res. Ja, ker pol pošilja elektro na polo, na stare naslove in pol se to tam zgubla in pride nazaj in jaz sem imel že, da so skoraj odklopili, nisem še slišal, da so odklopili, ampak da so bili pa tik pred tem, da bodo odklopili. Zato, ker en ni podpisal pogodbe, ker pač je prišel napačen nabiralnik. In kot agencija pač to vemo in vedno čim prej imena nabiralni gor, pa vedno kam se pošilja za ta starega lastnika, kam mu posodi dokument. Zelo veliko je teh stvari, na katere moraš biti pozorna. Kaj ena taka manjka stvar ti naredi lahko glavobole. Ne? Mislim, da so tukaj kar dobro obdelala tole temo, zakaj z agencijo delati. Zdaj, ta nov zakon je itak spremenil malo plačilno politiko. Ne? Zdaj, s ta novim zakonom vse plača prodajalec. Vse naročnik. Ponovati je prodajalec naročnik, ampak ja, tudi kupci doskrat tudi pozabijo, da kupci lahko, oziroma lahko kupeš pač tisto eno, greš na eno gled pa kupeš, ampak tudi kupci lahko delajo z agencijo oziroma z agentom na drugačen način. Torej, da ti kot kupec iščeš in imaš agenta, ki zate išče. Da nisi ti, ki vse oglase pregleduje, ker kot nepremičninski agent vsak dan itak pregledam, kaj se na spletu pojavi, slišim za kakšne nove ponudbe, ki me kličejo prodajalci, da bi nekaj prodajali in kupec, ki ga imam jaz v imeniku, pa vem, da z mano išče, bo sigurno za to nepremičnino zvedel prvi. Tako je. In to je tista tudi velika dodana vrednost nepremičninskih agencij, znanje, to je sigurno number one, pa informacije. Tam sta, v bistvu bi rekel, enako pomembne. Informacije, kaj se dogaja na trgu, kakšne so realne cene, pa kaj se bo kaj prodajalo, oziroma kaj se kaj prodalo. Sigurno, ne? Definitivno tudi kupec lahko naredi pogodbo s posrednikom kot tako, naročnik. Ne? Zdaj je pa tako, danskrat je ne, tukaj je bilo splošno način dela, bilo, da se vedno deli ta plačilo za posredovanje, ne? In tukaj zdaj težko je plačati, rečemo, 4-3%, a ne? Nekomu samo in ponovati nam tukaj naročniki oziroma prodajalci, ne, neki zahtevajo, da tudi sam kupec nekaj njemu povrne teh stroškov. Ne. To je nekako ena taka praksa, se je vzpostavila na trgu. Ne, in, kar je pošteno, se v končni fazi delaš agent, za oba. Ki dela, mora delati za oba dva. Še največ za kupca, da bo kupil pravno, formalno, dobro, nepremičnino in čisto. Ne? Ja, tako da tukaj so kupci že v bolj takem rizičnem položaju, da bodo kakšna napaka na nepremičnini, kot pa prodajalec, ki rab samo dobi denar, pa prepisati nepremičnino na kupca. Ne? Tako da tukaj bi, tudi če kupec nekaj povrne prodajalcu, to ne bi smel ni biti to en tak slabo. Velik problem. To pač, tako. Hvala, Tomas, da si se mi pridružil Hvala, za tole temo. Ki je vedno kočljiva, ampak vedno fajn, da jo obdelamo, pa da si za njo vzamemo čas, ker na koncu kot agencija ni tista ena zadeva, ki jo narediš, ampak več korakov, na večjih točkah v sami transakciji je agent zelo pomemben in dodano vrednost. Hvala vsem gledalcem, da ste nas gledali. Se vidimo v naslednji oddaji. Lep dan vam želim.
Ali nas je strah sprememb? Ko se zjutraj zbudiš, si zamisel, kako bi želel preživeti ta dan. Dobrota ni sirota. Ali smo še vedno mnenja, da so drugi odgovorni za naš uspeh v življenju? Pa ti delaš? Jaz ne vem, kaj ti delaš? Kaj pa on dela? Moj posel, tvoj posel in danes z mano modna kreatorka, dizajnerka, se jaz ne vem to sploh, kako se reče. Rad bi predstavil našo novo oddajo Moj posel, tvoj posel. Dobrodošli v oddaji v Nepremičnina. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad v teh prelomnih časih dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. V oddajah se bomo dotaknili največje tabu teme, in to so osebne finance. Jaz tudi ne vem, kaj on dela. Kakšen je pa tvoj posel? Well, I don't mind the slowdown anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Pozdravljeni nazaj še enkrat v popodanski sklop novic na Ljubljana TV. Združenje filmskih snemalcev Slovenije je z nagrado Iris, ki jo podeljuje za najboljše stvaritve na področju filmske fotografije, nagradilo nadaljevanko Jezero. Z nagradami Iris se trudi ZFS nagraditi dela slovenskih ustvarjalcev, ki dosegajo avtorske vrednote, vizualne in filmske kulture, ter zadovoljujejo visoka umetniška in estetska merila. Priznanja so letos podelili v vseh šestih razpoložljivih kategorijah. Celovečerni igrani film, kratki igrani film, dokumentarni film, študentski film, animirani film in televizijska serija. V kategoriji najboljšega izbranega celovečerca je Iris za leto 2019 prejel Marko Brdar za svoje delo pri filmu Jaz sem Frank, režiserja Metoda Pevca. Miloš Srdič pa je bil nagrajen kar dvakrat, dobil je tudi Iris za najboljši animirani film in sicer Koja, presneta odeja. Društvo oblikovalcev Slovenije pa je že 13-tič podelilo priznanja za dosežke in presežke slovenskih oblikovalcev v letošnjem letu. Priznanje za življenjsko delo letos namenjajo velikemu Oskarju Kogoju. Oskar Kogoj je nedvomno eno najbolj prepoznavnih in javno priznanih imen slovenskega oblikovanja, so med drugim zapisali v svojo utemeljitev. Njegovo delo je vidno vse od sredine 60-ih let prejšnjega stoletja, ko je kot mlad oblikovalec sprejel vse stranske izzive novih materialov in z velikimi koraki vstopil na poklicni oder. Tako, to je danes vse z novičkami, sedaj pa se vrnimo v oddajo Nepremičnine in uživajte, se gledamo. Dobrodošli nazaj v oddaji Nepremičnine in čas je, da izvemo več o trajnosti, montažni, gradnji, kaj pravzaprav je, koliko časa nam vzame in tudi koliko denarja. Z nami je predstavnik podjetja Lumar, ki so nam tudi postavili naš fantastični studio, Gašper Fistravec. Gašper, lepo pozdravljen. Kot že rečeno, mene zdaj zanima več, ne, v montažni gradnji. Kako se zdaj tukaj to razlikuje od klasične mokre gradnje, ki v Sloveniji še vedno prevladuje, denar, čas, planiranje, razsvetljive? Ja, zagotovo je največja razlika, kot ste omenili, že hitri postopek izvedbe. Se pravi, govorimo, da je montažna gradnja recimo od prvega dela montaže do potem primopredaje objekta nekje v slabih šestih mesecih izvedena, kar pomeni, da v današnjem času, ko vemo, da so delovne dobe ali pa da delamo več časa kot v preteklostih, je to en izmed zelo pomembnih vidikov. Druga stvar, ki bi omenil, je bivalna klima. Pri klasični gradnji gre za mokro gradnjo, če lahko tako rečem, medtem ko pri montažni gradnji gre za suho gradnjo. Se pravi, ni neke možnosti, neke dodatne vlage kasnejše v prostoru. Ne? Poleg hitrega postopka je tudi zelo enostavna sanacija, se pravi, smo dovzetni za kakšne
spremembe, enostavno, če prije kakega izliva vode, se samo tisti del recimo odpre, izsuši, izolacija zamenja in potem ustrezno sanira. Zdaj, sami postopki, ko govorimo o montažni gradnji, največkrat imamo v mislih izvedbo hiše na ključ. Ne? Tu govorimo potem predvsem o nekih specialistih. Recimo naše podjetje, mi vas vodimo skozi celotne postopke, se pravi pridobimo gradbeno dovoljenje, vso projektno dokumentacijo, projekt temeljne plošče, se pravi od štarta do cilja, do primopredaje objekta, imate nekega sogovornika, skupino strokovnjakov, ki vam je oporo, ki, bom rekel, gradi hišo namesto vas, če se lahko tako izrazim. Ne? Zato, ker imamo neko bazo hiš, neko bazo lastnih podizvajalcev, lahko ponudimo tudi ugodne garancijske dobe, kar pa je v tem današnjem času zelo, zelo pomembno. Pomembno, ne. Zdaj, montažne hiše, ne, rekla sva, da to je suha gradnja, bi lahko rekla, da ste v bistvu montažne hiše bolj sestavljajo, kot gradijo na nek način. Ne. Jaz sem videl, včasih pridejo kar celi stenski paneli in se potem to na konstrukcijo gorda in hitro hiška stoji. Tako je. Gre za montirane hiš. Ne. Mi stene sestavimo v lastni proizvodnji, imamo svojo proizvodnjo, se pravi naročimo potem leseno konstrukcijo, fasadni material, okna, vrata, vse se na nek način sestavi v proizvodnji. Te stene se naložijo potem na velike kamione, transportira potem na gradbišče, vse skupaj se sestavi nekje v 3 do 5 dni, je hiša stoji pod streho. Stranke pa so zelo dostkrat same presenečene, kako hitro se ta proces dejansko odvije. Ne. Tudi sam postopek, se pravi, do končne fasade traja tudi nekje recimo v proizvodni 3 dni. Ne. Se pravi, samo zelo hitro lahko že pri tretji fazi, če se ne motim. Ne. Potem pa samo še do ključa dokončamo. Tako. Za četrto gradbeno fazo, če govorimo potem za okni, za vhodnimi vrati, nekimi predpripravami za senčila, ne, za temi škatlami, lahko izvedemo, bom rekel, res v slabem tednu. Ne. Je pa tak, da se stranke zelo, zelo redko odločajo potem za četrto gradbeno fazo, ker je, bom rekel, specifika pri montažni gradnji. Ne. Gre za naravne materiale, vsak preboj pri teh nizkih energijskih hišah šteje, se pravi vsak posebek, neki nenadzorovan v konstrukcijo, lahko povzroči, bom rekel, neke težave, najljube težave za prihodnost, ne? Ali neko izlitje vode, ali mogoče kakšni kratek stik pri elektriki, tako da res težimo k temu, da gremo do izvedbe vsaj delni ključ, kar pomeni, da izvedemo tudi estrihe, talno gretje, dodamo že toplotno črpalko, prezračevanje, potem pa če želja stranke, pa si potem po lastni izvedbi dodatno pač gradijo še notranje vrata, stopnice, parkete, keramiko, sanitarno opremo, ampak največkrat je potem odločil kar v režiji lumarja. Imenitno. Ker zdaj montažne hiše, to so moderne hiše, na severu so zelo popularne, vem, da v Skandinaviji je veliko vrste takih hiš, ne, večinoma so iz lesa in izolativnih materialov, ne, in zato je tudi logično, ne, ko si rekel, da posegi niso zdaj svetovani, ne, kajti te hiše so narejene nekako optimalno, da so trajne, varčne, ekološke in da tudi dolgo časa zdržijo. Tu bi se lahko oprli na toplotno, zelo dobro toplotno izolativnost. Zdaj gre za leseno konstrukcijo. Ne glede na to, da so recimo manjše debeline sten, je konstrukcija lažja, kar pomeni, da je les zaradi manjše teže izredno uporaben tudi na področjih, kjer je zmanjšana nosilnost stav. Ne? Se pravi, hiše so, po prvi, tako kot ste omenili, no, so zelo izolativne, se pravi, so skoraj nič energijske, za svoje delovanje porabijo ponavadi manj kot 15 kWh na kvadratni meter. Če pretvorimo v stroške, pomeni za neko 120-130 kvadratno hišo, bomo plačali nekje na letni ravni tam od 200 do 250 evrov elektrike za kurjavo.
ne, se pravi čez celotno zimo. Mogoče to na ta način je strankam lažje, da ve, o čem govorimo. Ne. Je pa res, da je ta način gradnje malenkost drugačen, sicer zelo priljubljen v Skandinaviji, ampak lahko rečem, da smo mi v tem trenutku vsaj na takem oziroma še na višjem nivoju, kot so skandinavske države. No, vseeno so naše stene, bom rekel, podjetje Lumar je pionir te montažne gradnje, se pravi, smo začeli pasivne gradnje, smo začeli oziroma smo izvedli prvo pasivno hišo v Sloveniji pred 12 leti. Zdaj pa te zadeve z našim razvojnim oddelkom samo nadgrajujemo, vsako leto dodajamo neke zadeve, tako da res pridemo z debelino stene, se pravi slabih 35 cm, tako daleč, da lahko z njo črpamo sredstva ekosklada. Ja. No, potem sam ne sme imeti predolgega žebla, kadar bomo obesal slike, ali kako pol? Ni nobene težave, moramo pa paziti, ja, da ne bomo predolgi zabijali, da ne pridemo na drugi strani fasade. Ne? Ja. Gašper, kako je pa, Slovenija je vse en potresno območje, ne, in vemo, da se tla rada kdaj tresejo. Kako so montažne hiše pripravljene na potresne tresljaje? Ja, zdaj to, tako kot sem že prej omenil, to leseno ogrodje, povezano v celoto, zelo dobro hljubuje ne samo potresnemu območju, ampak tudi vetru in snegu. Se pravi, zaradi svoje konstrukcije, zaradi nosilnosti, ni nobenih težav postaviti hišo v Bovcu, v Kopru ali pa na Dolenjskem Brežicah. Imeli smo primere, ko je bilo letos v začetku leta tisti potres v Zagrebu, stranke naše pa so res sicer nekaj zaznale, ampak ko so se pogovarjali z sosedi, no, so rekle, so sosedi vsi leteli ven, kaj se dogaja, ne? Konkretno stranka, se pravi kupec naš, pa je potem šele zvedel, da je prišel spod do potresa. Ne? Se pravi, tega potresa se ni toliko zaznalo. Ne? Tu ne gre samo za konstrukcijo, tudi potem za sestavo temeljne plošče, tu neka dodatna izolacija, ki oblaži te potresne sonke. Nekaj sem se spomnil, Gašper, pa me zanima. Ja. Zdaj, rekel si, da te hiše so montažne hiše, se jih sestavi skupaj, ne? A jih lahko pa tudi razstavimo in preselimo kam drugem? Ja, ni nobena težava. En lep primer imamo v Murski Soboti, ta Expano. Gre za naš, ja. en izmed večjih objektov, kjer se je za Expo v Milano par let nazaj, se pravi za to slovensko hišo, smo zmontirali, se pravi transportirali v Milano, tam se stavili, se uporabo, potem kasneje zadevo razstavili, nekaj logistike normalno je potrebne, ampak tu gre za, mislim, da skoraj 800 kvadratnih metrov, privedli, se pravi, transportirali nazaj v Slovenijo, v Mursko Soboto in ga tam uspešno sestavili, posodobili in tam ob jezeru stoji in je na voljo v bistvu vsem, ki zanima montažna gradnja, pa ta naš izdelek. To je Lumar naredil, ker jaz sem obiskal ta center in je prav čudovit, moram reči, tako zunaj kot znotraj in z okolico. In to, ki se tudi skriva, se mi zdi nekaj za prihodnost. Ne? Sploh za te velike sejme, ko Slovenija naroča v velikih količinah potem raj različnejše razstavne eksponate, da se to lahko še kdaj uporabi. To mi je pa fantastično. Tako, ja. Je super, da mi te zadeve vemo naprej, ne? Ja, to je. Še širo stavlja, bi bila kar pošten izziv predstavljala, no, ampak tu recimo v tem konkretnem primeru smo vedli, pa smo potem zadeva tudi tak zasnovali, tako da te stvari so možne. Tako. Zdaj pa skole. Dajva si nalit čistega vina, no, ali kave, ali čaja. Če bi jaz pridem takole hvamo podjetje, ne, pa rečem, Gašper, evo, jaz imam denar, jaz imam vse, tole hišo hočem, tukile, iz kataloga, tako, kukar je, na ključ, kako hitro sem lahko vseljen, če že imam parcelo kupljeno. Nimam pa gradbenega dovoljenja. Ja. Aha. Tako. Če ste lastnik parcele, pa govorimo o tipski hiši, se lahko zelo hitro dogovorimo. Ne? Največkrat gre pri načrtovanju gradnje, gre za neke minimalne prilagoditve tipskih hiš. Zdaj vsaka stranka ima ali da kako sanitarno premo, kako okno, glede na potem parcelo,
prilagajamo kakšen naklon strehe, mogoče vhod prestavimo, ne vem, iz sever na vzhod, nekakorkoli. To nam zame nekje recimo slab mesec, da se dogovorimo za te končne spremembe. Od podpisa pogodbe pa je v praksi, se pravi v Sloveniji, ste vseljeni lahko nekje tam 12 do 14 mesecev, odvisno od lokacije hiše. Ne? Zdaj nekje pol leta traja, da pridobimo gradbeno dovoljenje, se pravi vsa soglasja, in pa pol leta traja potem še, da Lumar postavi hišo na ključ. Ne? Teda realno 12 do 14 mesecev od podpisa pogodbe ste lahko v hišo vseljeni. Tako da 1, 2, 3 gre tole lahko, če imamo vse pri roki. Gašper, najlepša hvala, res si me popeljal v svet montažnih in trajnostnih hiš in se že veselim, ko se bova lahko naslednjič pogovarjala. Upam, da morda lahko že v živo ali pa v kakšni vaši imenitni hiši, ko bo tale kriza minila. Najlepša hvala za tvoj čas in se gledamo prihodnič. Super, hvala tudi vam za povabilo. Svidenje. Cenjeno občinstvo, priklopite zopet, ko bo čas za nepremičnine in vsa vaša vprašanja povezana z njimi. Se gledamo na Ljubljana TV.